No, v sklopu drugega današnjega predavanja pa se nam bo pridružila Špela Novak, ki je prav tako diplomirana psihologinja, sedaj opravlja magisterij, znotraj psihologije pa predvsem zanima nevroznanost in kadrovanje. Poleg samega študija je aktivna tudi v Društvu študentov psihologije v Mariboru in v Evropskem združenju Društva študentov psihologije. Danes nam bo pa govorila o zanimivem fenomenu placebo učinka v predavanju, ki nosi naslov Placebo, ali lahko z mislimi vplivamo na telo in obratno, tako da kar vabim Špelo, da se nam pridruži. Hvala in lep pozdrav še z moje strani, vsem tukaj in tudi vsem online. Hvala Leon za lepo predstavitev. Jaz bi samo dodala, da je ena stvar, ki jo je pozabil omeniti o meni, da sem jaz včasih malo raztresena in sem staro verzijo PowerPointa poslala, tako da je to delovna verzija in ne zaključna, tako da malo zamižimo na eno oko pri estetskem izgledu. No. Pa bi vas najprej vprašala, če poznate placebo učinek, če poznate placebo. Ste že slišali? Kaj pa je, če bi kdo povedal, kaj je prva stvar, na katero pomislite, ko slišite to besedo? Nano tabletko, ok. Pa je kdo od vas mogoče že doživel, kdaj učinek placeba? Pri kavi, ok. Sam ponavljam, da bojo še na internetu slišali. Ok, kaj pa recimo tisti, ki ste zdaj mislili, da niste? Če se spomnite kot otroci, ne, ko ste padli ali pa ko ste se vdarili, pa je prišla mama ali pač kdorkoli, pa je malo popihal, pa dal lupčka gor, pa je nehalo bolet, ne? To je tudi ena vrsta placebo učinka. In kot je bilo omenjeno, je dosti krat placebo učinek mišljen zgolj kot neka tabletka, kot neko zdravilo, ki pač nima učinka, pa v resnici ni samo to, ampak je mnogo več. Pa če začnemo, vsako zdravljenje ima dva vidika. Ima specifičen vidik in pa nespecifičen vidik. In specifičen vidik zdravljenja so tisti učinki, ki so z nekim zdravilom, predvsem v farmakološkem zdravljenju, predvideni. Nespecifični učinki, pa bomo o njih govorili kasneje. Recimo, če pogledamo, je bil placebo tradicionalno pojmovan kot neka nepogrešljiva kontrolna strategija randomiziranih kliničnih študij. Kaj to pomeni? Recimo, če so preučevali učinek antidepresivov na depresivne paciente oziroma na depresijo, bi potem v taki študiji udeležence naključno razdelili v tri skupine. Ena skupina bi dobila dejansko antidepresive, druga skupina bi dobila placebo, to pomeni enaka škatlica, enake tabletke, vse bi bilo enako in tudi oni bi verjeli, da dobivajo dejansko antidepresive, bi pa v resnici šlo za tablete brez aktivnih učinkovin. Potem pa še tretja skupina, kontrolna skupina, ki ne bi prejemala ničesar. Pa če zdaj povem še, da je vsako zdravljenje torej obdano z nekim psihosocialnim kontekstom, ki torej vpliva na izid zdravljenja. In če želimo to preučiti, moramo ravno s tem namenom odpraviti to specifično delovanje nekega zdravila oziroma terapije in pa simulirati kontekst, ki je v vseh pogledih podoben tistemu originalnemu oziroma resničnemu zdravljenju. Torej, v tem primeru, kot sem povedala, bi bilo vse enako in vsi bi mislili, da je tista tabletka resnična, samo da je edina stvar, ki bi manjkala, je dejanska aktivna učinkovina. In kar je ključno pri tem je, da bolnik oziroma pacient oziroma udeleženec verjame, da dejansko ne dobiva placebo, ampak da dobiva resnično zdravilo.
Torej, učinek placebo pa je ta odziv oziroma rezultat po navideznem zdravljenju. Kaj pa zdaj to pomeni za naš primer? Učinek placebo bi potem ugotavljali potem, ali se je pri tistih posameznikih, ki so v študiji prejeli dejanski antidepresiv in pri tistih, ki so prejeli placebo, je bil učinek enak ali različen in pa ali se je ta razlikoval od tistih, ki so bili v kontrolni skupini. Zdaj pa, je ta učinek placebo znak uspeha ali znak neuspeha? Torej, če je učinek v skupini, ki je prejela placebo, enak tisti skupini, ki je prejela dejanski antidepresiv, bi to pomenilo, in zelo dolgo so tudi to tretirali, kot da antidepresiv ne deluje. Torej, je bil dolgo učinek placebo tretiran kot neuspeh, kot da dejansko zdravilo ne deluje. Ampak, če so med učinkom placebo, med tisto skupino, ki je prejela placebo in med kontrolno skupino, pa so razlike, pa potem ne moramo čisto govoriti o tem, da ni nobenega učinka. In v zadnjih letih so v znanosti začeli ugotavljati, da mogoče ne gre za neuspeh nekega tarčnega zdravila, ampak da mogoče v ozadju obstaja še en mehanizem, ki je pa nefarmakološki. Torej, množica dokazov iz takih eksperimentalnih študij, ki sem jih zdaj opisala, je potem preusmerila pozornost v znanosti na neke pozitivne učinke zdravljenja s placebom in pa je prinesla neko novo zavedanje o možni uporabi placebo v zdravstveni oskrbi. Največji učinki so se pokazali pri depresiji, pri bolečini in pa pri multipli sklerozi. Učinki so se pokazali tudi pri Parkinsonovi bolezni. In pa, kar je bilo ključno, se je pokazalo skozi študije, da je to pričakovanje klinične koristi tisto, ki oblikuje človekovo zaznavanje in doživljanje in pa, da to sproži ta začetek psihobiološkega pojava, ki mu pravimo učinek placebo. Funkcionalne slike možganov, torej fMRI študije, so pokazale, da se pri placebu aktivirajo ali pa deaktivirajo deli možganov, ki so povezani z bolečino. In to so neki objektivni podatki. Če primerjamo s podatki, da recimo posamezniki poročajo po placebu, da jih je manj bolela roka, so to subjektivni podatki. Ne? Z temi študijami, ki so jih zdaj zadnje leta izvajali, pa so dobili tudi vedno več nekih objektivnih podatkov, ki kažejo na to, da se dejansko v možganjih dogajajo neke spremembe. Torej, kot smo rekli, je placebo učinek vse tisto, kar obkroža dejansko zdravilo, dejanske aktivne učinkovine in to je lahko recimo v neki zdravstveni ambulanti interakcija med zdravnikom in pacientom, je to neka emocionalna in kognitivna izmenjava, to lahko predstavlja ena diploma, ki jo ima zdravnik obešeno v ambulanti, ki v pacientu vzbuja neko zaupanje, neko upanje strani pacienta. Kaj sem zdaj ostala? Aha, to. Delovanje placebo še zdaj ni povsem jasno, gre pa za neko zapleteno nevrobiološko reakcijo, ki poveča izločanje nevrotransmiterjev dobrega počutja, med katere spadajo endorfini, dopamin in podobni, in pa tudi do večje aktivnosti v nekaterih možganskih predeljih, ki so povezani z razpoloženjem, s čustvenimi odzivi in samozavedanjem. Učinek placebo je lahko definiran kot nek način, kako možgani sporočijo telesu, kaj potrebuje. Oziroma, ja, kaj potrebuje za boljše počutje. In tudi ustvarjanje neke močnejše povezave med samim telesom in možgani. Je pa tukaj ena pomembna stvar, ki jo je potrebno poudariti, da placebo nas ne bo pozdravo. Da moramo tu paziti, da ne gremo v neke
ekstreme s tem pozitivnim mišljenjem in da bomo mi zdaj z mislimi kar ustvarjali realnost. Načeloma zaenkrat dokazov za to, da bi recimo placebo zmanjšal tumor ali pa znižal holesterol in podobno, ni. Načeloma placebo deluje tako, da deluje na neke dele možganov povezane torej z bolečino in s počutjem in se bomo mi v nekem stanju počutili boljše, ampak načeloma naj ne bi se pozdravili. Torej začetki raziskovanja temeljijo na bolečini oziroma na raziskovanju bolečine in pa analgezije, kasneje pa so tudi bile opravljene študije na področju imunskega sistema, motoričnih motenj in pa depresije. Torej bistvo pa je, kako kontekst prepričanj in vrednot oblikuje možganske procese, ki so povezani z zaznavanjem in čustvovanjem in potem ne nazadnje tudi z duševnim in telesnim zdravjem. Ker je to, ta pričakovanja, prepričanja in vrednote so nekakšen most med tem. Ja. Okay. Okay. Pa če gremo na bolečino. Torej, placebo analgezija zmanjša aktivnost povezano z bolečino v možganih. Analgezija je torej beseda za zmanjševanje bolečine. Torej, bolj kot se pri posameznikih subjektivno zmanjša občutenje bolečine, o večjem zmanjšanju bolečine, kot poročajo, več možganskih delov se dejansko, več področji se dejansko aktivira oziroma v tem primeru inhibira. Torej vpliva tudi na dele talamusa in pa dele somatosenzorične skorje, ki so vsi povezani z predelavo bolečinskih in bolečih izkušenj. Vpliva tudi na bazalne ganglije, torej na motivacijo in pa povezovanje bolečine in izkušenj z dejanji. Torej, v bistvu, kaj mi naredimo z bolečino in kako nas ta bolečina motivira, to je delo bazalnih ganglijev. Zmanjša se tudi aktivnost v posteriorni inzuli, to je edini del možganov, ki ga lahko stimuliramo in s tem proizvedemo bolečino. In zdaj, če se spomnite, ker pač jaz žal nimam zdaj na tem PowerPointu slike, je prej kolegica imela slikico možganov, kjer je bil na sredini označen hipotalamus. Talamus je nad hipotalamusom in inzula je isto tukaj v centru, v središču možganov, da si mogoče lažje predstavljamo. In pa glavna bolečinska pot poteka od delov talamusa do delov posteriorne inzule. In v bistvu placebo vpliva na to pot, po kateri se oblikuje bolečina. Prav tako se aktivira tudi prefrontalni korteks, to pa je zunanji del možganov, torej sprednji del. Ta pa je pomemben za sledenje bolečini oziroma za to ohranjanje prepričanja, da bolečina obstaja. In to potem vpliva na sproščanje opioidov. In zdaj še en tak zelo zapleten stavek, da lahko placebo analgezijo blokiramo z opioidnim antagonistom naloksanom, kar kaže na pletenost endogenih opioidov. Torej, če zdaj povemo to po domače, lahko na zmanjšanje bolečine, ki je sproženo s strani placeba, torej ko nas nekaj boli, pa dobimo opioide. Opioidi so skupina zdravil, ki so namenjeni zdravljenju akutne in kronične bolečine. Med opioide spadata morfij in heroin, torej to so močna protibolečinska sredstva, ne? In če zdaj spet se spomnimo tistih naših skupin, bi tukaj bilo, da bi ena skupina prejela te dejanske opioide in recimo morfi, druga pa bi dobila nekaj in bi mislili, da so dobili morfi, dobili bi pa sladkor, nekaj, kar nima specifičnega učinka.
In kaj se je potem zgodilo v teh študijah je, da so, naloxon pa je antagonist opioidov, torej to zavira delovanje opioidov. Torej, če bi zato res fest posprošila, pa je to malo bolj kompleksno vse skupaj, ampak če bi recimo nas roka bolela, pa bi vzeli, dobili opioid, bi nas roka nehala boleti in potem bi naloxon zavrl delo opioida in bi nas roka spet nekoliko bolela, ne? Oziroma pač odvisno, koliko bi proti utežil opioidu. In so ugotovili v študijah, da so ta, da je ta naloxan imel enak učinek na obe skupini. Torej to pomeni, da je moral se v tisti skupini, ki je prejela placebo, so se izločali endogeni opioidi, torej telesu lastni opioidi, to so recimo endorfini, ki so nevrotransmiteri, ki pač so v telesu, v telesu se sprožijo za sproščanje bolečine. In meni se je to zdela tako fascinantna študija, da dejansko prejmeš sladkor in se začne tem ljudem, začne se ti v možganih sproščati neko sredstvo, ki je enako, ki ima v bistvu sicer ne na vseh ljudeh, ampak podobne učinke, kot če bi dejansko prejel neke opioide in to neka močna zdravila. Ok? Torej, očitno je, da imajo ti placebo mehanizmi nek pomemben vpliv na terapevtske izide in pa da lahko povečajo specifične učinke zdravljenja. Zdaj tukaj spet, ne smemo pretiravati, placebo učinki ne delujejo na čisto vse posameznike in ne delujejo na čisto vse posameznike enako močno, ampak že če pri polovici ali pa pri tretjini ljudi delujejo, je to lahko nekaj zelo pomembnega za proučevanje učinkov zdravljenja. Torej, ugotovili so tudi, da pri zdravljenju, pri katerem udeleženci vejo, kaj se dogaja in pričakujejo izid, je to bolj učinkovito, kot kadar udeleženci ne vedo, da so deležni nekega zdravljenja, pa naj bo to placebo ali pa ne. Podobno pa ima torej tudi pričakovano zdravljenje močnejši učinek na presnovo v možganih, kot pa ne pričakovano zdravljenje. To, kaj sem že pregovorila o teh učinkih prepričanj. Pa tudi, če se spomnimo iz prejšnjega predavanja, ko je Tanja govorila o milkšejku, ne, ko so oni pričakovali več kalorij, se je to poznalo na stopnji grelina dejansko potem, ko so jim zmerili v krvi. Ne? To je podoben efekt, o podobnem efektu govorimo. In ja, na faksu smo tudi obravnavali eno študijo, ko so obravnavali čistilke, ne? In so jih vprašali, koliko mislijo, da se one na dan gibajo. In so pač rekla, da so one ful utrujene, da nimajo časa, da bi telovadile in tako dalje. In potem so jih razdelili v dve skupini, kjer so ene dali v intervencijo in so jim povedali, da v bistvu one se ful dosti gibajo in da je že to, ko delajo cel dan, da je to fizična vadba in da je to ful pozitivno vpliva na njihovo zdravje. In potem so po nekem času naredili še eno meritev in so se dejansko te dve skupini, druga je bila kontrolna, katerim niso nič rekli, je dejansko med njimi so bile neke razlike, kot da bi one dejansko več telovadile, v bistvu pa so samo enako naprej še vedno delale in opravljale pač svojo službo. In zdaj, če iz tega gremo na kako si lahko torej mi zagotovimo placebo brez neke lažne tabletke, torej lahko se vključujemo v neke rituale zdravega življenja, to je zdrava prehrana, telovadba, joga, neke dobre socialne interakcije, meditacija. Ampak to so že to vse, so same po sebi neke pozitivne intervencije, to ni učinek placebo. Je pa to, da
Gre pa za raven pozornosti, ki jim namenimo in na kak način mi razmišljamo in kaj mi od tega pričakujemo, potem pomembno vpliva na rezultate vsega tega. In če se navezujemo na te intervencije, bi zdaj omenila še Wim Hofa, znan je tudi pod imenom Iceman, pa me zanima, če poznate, če ste slišali že za njega. Ja, ne, tak mislim, ja, ok. En ja, eni ne, dobro. Za tiste, ki niste, on je v bistvu nizozemski ekstremni atlet, ki je po mojem mnenju znanstveni fenomen, kaj on dela. Imam še en posnetek o njem, da se sami prepričate. Če bo to delalo. Ne. Why? Ok, ne dela. Pa bomo pač ob tej sliki si predstavljali. V glavnem, torej je ekstremni atlet, ki je razvil neke svoje metode. To so različne vrste meditacije, oziroma neka njegova vrsta meditacije, dihanje in pa izpostavljanje ekstremnim hladnim razmerom. Torej, on je sposoben s svojim mišljenjem in s temi dihalnimi vajami zavret delovanje markerjev vnetja v krvi. On pravi, da lahko z močjo misli vplivamo na svoja telesa, ampak da moramo zato najprej biti v ravnovesju z naravo. On pravi, da mi nismo več v ravnovesju z naravo in da je narava naš najboljši učitelj. In z naravo on misli s tem, mislim, predvsem te ekstremne hladne razmere. In na njem je bilo tudi narejeno več študij in v eni izmed njih je bil 80 minut v ledeni vodi oziroma v ledu. In potem so se znanstveniki spraševali, kako je mogoče, da ni prišlo do podhladitve. Zato, ker naše telo stremi k homeostazi, torej k ohranjanju neke normalne telesne temperature, ki je nekje 36-37 stopinj, in padec telesne temperature lahko pomeni smrt, torej padec za več kot 10 stopinj Celzija telesne temperature centralne, torej core body temperature, torej v centralnem delu telesa, pomeni smrt. In kako je zdaj to mogoče, da pri njemu do tega ni prišlo, do tega ne pride? Centralna telesna temperatura je v študiji pri njemu v 80 minutah padla iz 37,7 na 37,4 stopinje. To pomeni, da v bistvu ni padla. Mislim, to ni signifikantna razlika. Medtem ko je recimo temperatura kože padla dramatično na 5 do 10 stopinj. In kako je zdaj to mogoče? Oni so najprej predvidevali, da bi lahko bil nek medij, ki bi v bistvu kot neki izolirni medij, da se on ne bi toliko podhladil, ampak koža se mu je znatno ohladila. Torej se mu je koža ohladila, njegova notranjost pa ne. On je bil nekako sposoben preprečiti, da bi se mu ta hlad razširil v notranjost, ali kako bi se to izrazili. In normalno, kaj se zgodi, če bi zdaj mi šli, ali pa jaz, če bi šla zdaj v ledeno kopel, ali pa pod ledeni tuš, pod ledeno mrzlo vodo, bi se mi zelo dvignil srčni utrip in pa krvni tlak. In njemu se je to v eksperimentu zgodilo šele po 45 minutah in tudi ne zelo znatno. Če sem imela grafe, ki jih pa ni, ok. In pa skozi proces, skozi teh 80 minut je tudi podvojil delovanje svojega metabolizma, kar je torej povzročalo izločanje toplote, ampak to še vedno ne pojasni, kako je to možno, da se centralna temperatura ni znižala,
ker se toliko energije, toliko toplote v 80 minutah ni, mislim, ni neke logične. Ja. V glavnem, možne razlage, ki so, je prva je tumo meditacija, to je ena azijska oblika meditacije, ki jo on izvaja, pri kateri je znano, da se izraža, da se proizvaja veliko toplote. Druga razlaga je, da je prišlo do učinkov treninga, ker on to dela že od svojega, mislim, od 12. ali 17. leta in da je to, da se je telo postopno navadilo in njegov avtonomni živčni sistem, da bi se naj postopno navadil na vse to. In pa tretja možnost je pa genetska predispozicija, torej, da so njegovi receptori za bolečino in pa receptori za hlad oziroma za temperaturo nekoliko spremenjeni in da zaradi tega lažje prenaša vse te ekstremne okoliščine. Ne zaradi tega, ker kot sem omenila, je homeostatska regulacija namen tega je varovanje telesne temperature pred toplotnimi izzivi iz okolja. In to uravnava avtonomni živčni sistem. Mi zaenkrat ni znano, da bi imeli vpliv na avtonomni, mislim, zdaj že eno, ampak dolgo so verjeli, da mi nimamo vpliva na avtonomni živčni sistem. In kaj se zgodi, ko je on v vodi, oziroma ko je on v tem ledu, pride do vazokonstrikcije. To pomeni, da se v okončinah zožajo žile, kar prepreči, kar zmanjša cirkulacijo, zmanjša pretok krvi in onemogoči, da bi veliko ohlajene krvi prišlo v centralni del telesa. To se mimo grede pri vseh zgodi, ne samo pri njem. Ne. Sprošča se kortizol in pa adrenalin. In pa pride do mišičnega drgetanja. To mišično drgetanje torej proizvaja toploto in bi nas naj se grevalo. In potem so naredili še eno raziskavo na njem in pa na navadnih ljudeh, če se lahko tako izrazim, oziroma na ljudeh, ki tega ne prakticirajo. In so zato temu v ta namen izdelali kombinezone, v katere se napolni voda in skozi lahko pač reguliraš s curkom vode, kako hladen bo ta kombinezon in so ljudi v teh kombinezonih dali v fMRI in pa v CT aparate, torej, da so naredili slike možganov in pa v Wim Hofu tudi celega telesa. In so ugotovili pri navadnih ljudeh, če se lahko tako izrazim, da ko so nihali toplo hladno vodo, se je njihova temperatura skladno s tem je tudi nihala. Potem pa so v to ta poskus naredili tudi na Wim Hofu in so mu v enem primeru rekli, da naj pasivno leži, da nič ne dela in nič ne razmišlja posebej in je se podobno dogajalo z njegovo telesno temperaturo. Potem pa so mu rekli, naj izvaja te svoje tehnike, torej dihanje in pa meditacijo, oziroma mislim na tem primeru bo dihanje, in se njegova telesna temperatura ni padla. Potem so te analize pokazale, da bi naj te njegove metode aktivirale primarne kontrolne centre za modulacijo bolečine, kot smo omenili, in pa hladnih dražljajev. In pa tudi kortikalna področja, ki so povezana z samorefleksijo in pa neko osredotočenostjo in pozornostjo. Ne? In to njegovo forceful dihanje, prisilno močno dihanje, poveča vzdraženje simpatičnega živčnega sistema. Zdaj meni je žal, da nismo mogli videti, ampak to je, on ima cikle hiperventilacije, ko zelo tak ful globoko diha in potem zadrži dih. Jaz, ko sem to probala, sem skoraj omedlela, tako da to počasi. Ampak ja, to torej vpliva na vzdraženost simpatičnega sistema in porabo glukoze, pri čemer nastaja toplota,
ki se razprši v pljučno tkivo in potem se, naj bi se grelo kri v pljučih. Potem pa še zadnja študija, ki bi jo rada omenila, ko so druge ljudi vključili, spet so jih dali v dve skupini, kjer je bila ena skupina, ki je prejela intervencijo in ena, ki je ni. In tista, ki je prejela intervencijo, se je 10 dni učila meditacije, dihalnih tehnik, torej to ciklično hiperventilacijo in pa izpostavljenost mrazu. Kontrolna skupina tega ni prejela, torej oni niso prejeli nič, nobenega izobraževanja. Na to so vsem udeležencem vbrizgali delce bakterije, ki bi pač z namenom, da bi jim sprožili imunski odziv. In kaj se je zgodilo? V tisti skupini z intervencijo, ki je bila deležna torej te Wim Hofove metode, izpostavitve hladnim razmeram, dihanju in pa meditaciji, je prišlo pri njih do manj simptomov podobnih gripi, hitrejše in bolj znatno se je povečal adrenalin v telesu in pa stopnje provnetnih mediatorjev so bile nižje, stopnje protivnetnih mediatorjev pa so bile višje in oziroma so se hitreje povišale. Torej, kaj to pomeni? Telo se je hitreje odzvalo, hitreje se je povišal adrenalin in hitreje so se začeli izločati torej ti protivnetni mediatorji v krvi. In overall, na koncu, je bil pri njih dosti manjši imunski odziv oziroma ni prišlo do toliko simptomov, kot je prišlo pri kontrolni skupini. Ja, to je to. Drugače pa ima to pomembne implikacije, predvsem pri posameznikih s trajnim, kroničnim vnetjem v telesu. Ne? To so pri kakih autoimunih boleznih, da lahko zmanjša to konstantno vnetje v telesu in so to takr pomembne najdbe. Da to je bilo vse z moje strani. Upam, da nisem preveč zakomplicirala. Ja, to je to. Hvala za pozornost.